Perdón, ja, pes hotičev, prokleta, rumala, prokleta, živa zagamana, snvedel, vse snvedel, špeh hotičev, pes, perdón, prašič zagamana, na to bi te mogel huligan smrljiv, snvedel, za nič nisi, vse zaziriš, mu tika posrana, še vikli požrafam, prokleta, pa šteta pokvarjena, kravja potička, perdón, ja, možjerka, motovilc razrašen, kurbus pohojen, najraž bi ti zobe opet izbil, da bi si jih prenokta v mleku, pa se pa kojite po marfu, a te prasice pregojate, se mi dobene normalne, stomiš kolobavze, repote, pa repone, pa nič ne povite, ko vse kako lepo zabojali, čufte zrhlone, silo zarustam, hojte zvele, pa se mi tele po grunto pojate. Ražnite klobose, krajinska pokvarjena, pljučna pečinka, isti kar nezanimiv, špila zlomljena, drva zahojeno, obara pokvarjena, šuk pohojen, zlupljen bata fuker, rundala pozijona, šmira sta štrikan polover, koca prežita, doj ste mam, digor smrljiv, golja spes, drva skubilčnek, smrljivac, nezobražen od drva podivjano, kravja potička, še zaštrudil nisi, reperi, reperi, ko je to reperi, narodno zabavljena, počal brez karbunke, ali ko? Še stanočki trež moš verjeti kot ti, ker mi noti smrljiv, še zagovajo župo nisi, da bi se skisala, sjeno presnivo, silo spušaraj pa naraž biti, šrofnici do ritvorino pa te v navajalniku dobil, proklita, rit potrebna, bik potreben. Ma, kak čudno pojate, da bi se še krovi smejale, ko vidaš, ko bik meter nova vrota, proklita obnudnjak žnudrast, pušite pa pušite, da te celo gošo zažgali, da te gare kolavske bik spraj. Jajca gnila, šaravštuk zlomljen, mi už farim grunt tvrdir bo, cele dneve repa, zram si pa še jajce ne zdo speč. Butl zahojen, tete stare kolavske kadeta okol, marova žrafa, pojmo pa v grobu spustu. Six pack, six pack, kak six pack, six drag. Karle, ja nismo se.